No, malo se boš vrnil v polni pogon za FC Koper. Kakšni so pa cilji za mlado reprezentanco? Ja, imamo visoke cilje z mlado reprezentanco. Za sedaj imamo rezultate. Smo prvi na lestvici, čeprav z eno tekmo več, ampak proti vse moramo še odigrati tekme. Jaz mislim, da imamo kvaliteto in vsi upamo, da se bomo lahko uvrstili na evropsko prvenstvo in tako naredili en menik v mladih reprezentancah. Kaj pa cilji za prihodnjo sezono? Bo že poleti, si obetaš prestop, ne vem, v Italijo, ali je cilj sploh Italija, ali bi se zadovoljil tudi s kakšno drugo tujo ligo? Ja, kot prvo moramo gledati na sedanjost, jaz moram čim boljše igrati, da imamo čim boljše rezultate in s tem bo tudi, če bo tako, bo s tem tudi prišlo do prestopa, kar je moja seveda največja želja. Kako je pa glede trenerja? Vemo, da pač nogometaši tudi vas obkrožajo punce, pa tudi dosti krat čujemo o nočnem življenju. Vas drži nekako bolj na vrvici, da ne bi preveč prigravali z nočnim življenjem, ali ja, daje kakšne svete? Milivoj Bračun je zelo discipliniran trener, pri njemu mora biti disciplina, tako da nimamo nočnih izhodov. Včasih po kakšni tekmi, če zmagamo, nam pusti, vendar ne, da bi zdaj prihali zjutraj domov. Tako da mislim, da pri njemu se moramo držati discipline in nimamo nekih izhodov.